Živijo, ali jaz spet z vami in dobrodošli v nove epizodi Lidlove vitalnice. Ko stojimo na pragu novega leta, si vzajemo trenutek časa, da pomislimo na pot, ki smo ravno kar prehodili. Tokrat sem se odločil, da bom v svojem vlogu prikazal nekaj tistih doživetij, ki so meni najbolj obarvala letošnjo leto. Pa si pogledamo. Dok je ne, tok li presočeno skoda, res. Jaz imam tak običaj, da na koncu leta za Silvestrovo se vsako leto vprašam, ali je bilo letošnje leto do konca izkoriščeno in kaj bo tisto, kar sem si najbolj zapomnil. Tako da predlagam mogoče tudi vam, da si ali na Silvestrovo ali pa zdaj v teh dneh do novega leta, da si vzamete en dan čas in grete malo v naravo in se vsedete dol in razmislite malo, kaj je bilo tisto, kar ste si najbolj zapomnili v letošnjem letu. In pa, ali ste letošnje leto res izkoristili tako, kot bi si vi želeli. Če hočemo začeti z novim letom, moramo prvo staro leto zaključiti, narediti povzetek, da vemo, kaj prenesti naprej. To je to. To je zaključek mojega zadnjega letošnjega vloga. Jaz upam, da ste uživali. Bomo zelo veseli, če se naročite na Lidlov YouTube kanal, s tem pokažete malo supporta in se vidimo v naslednjem letu. Vesele praznike, pa uživajte. Čau!